Oglejmo si sistem ogrevanja, ki je zaščiten s sistemom vzdrževanja tlaka s kompresorjem. Manometer prikazuje začetni tlak 1,5 bara v hladnem stanju sistema. Če se kotel zdaj vklopi, se voda greje in širi, tako da se tlak poveča na primerna 1,6 bara. Ta tlak potisne vodo v posodo in stisne plin na drugi strani botilne vreče na 1,6 bara. Če temperatura v sistemu še naraste, tlak naraste na 1,8 bara. Krmilnik zazna to spremembo vrednosti in odpre ventil, da se lahko tlak zniža. Botilna vreča pa se še naprej polni z vodo. Posoda se polni, dokler tlak ne pade na 1,6 bara. Nato se ventil ponovno zapre. Če temperatura še naraste, se tlak v sistemu dvigne in postopek se začne znova. Tlak pri sistemski temperaturi 60 stopinj Celzija je na primer 1,7 bara in posoda je skoraj popolnoma polna. Če se sistem zdaj ohlaja, pade tudi tlak, na primer na 1,6 bara. Plin v posodi se širi in voda se s posode vrača nazaj v sistem. Če tlak pade na 1,5 bara, se vklopi kompresor in začne potiskati zrak v posodo. Botilna vreča se dodatno stisne in voda se črpa nazaj v sistem. Tlak v sistemu se ponovno poveča na 1,7 bara in kompresor se izklopi. Z nadaljnjim hlajenjem tlak spet pade, na primer na 1,5 bara. Plin v posodi se razširi in voda se iz botilne vreče spet potisne v sistem.